Nariši graf polinoma, P od x je x na 3 plus 6x kvadrat plus 9x plus 4. Za risanje grafa si moramo najprej izračunati ničle polinoma. Ničle polinoma bomo dobili s pomočjo Hornerjevega algoritma. Zopet poiščemo kandidate. Kandidati so oblike c ulomljeno z d, torej c pomeni delitelj prostega člena, kar so v našem primeru števila 1, 2 in 4, in d so delitelji vodilnega koeficienta, ki je v našem primeru 1. Torej možne ničle so plus minus 1, plus minus 2 in plus minus 4. Naredimo tabelo Hornerjevega algoritma in vpišemo koeficiente polinoma 1, 6, 9 in 4. Izberemo si enega od kandidatov. Število 1 vidimo, da ne more biti, ker je vsota vseh naših koeficientov pozitivna, torej ne bo nič, zato poskusimo naslednjo, na primer minus 1. Prvo število prepišemo. 1 pomnožimo z minus 1, dobimo minus 1, stolpec seštejemo, ponovno množimo, dobimo minus 5, seštejemo, dobimo 4, pomnožimo z minus 1 in je na zadnjem mestu nič, torej je število minus 1 ničla, prva ničla našega polinoma. Preostale ničle bomo dobili iz polinoma, ki nam je ostal po Hornerjevem algoritmu, torej nx na kvadrat plus 5x in plus 4 je naš polinom. Izenačimo ga z nič in ga po Vijetovem pravilu razstavimo na dva oklepaja. Dobimo x plus 4 in x plus 1. Torej, naslednja ničla bo minus 1 in še tretja ničla bo minus 4. Ker sta prva in druga ničla enaki, rečemo, da je to ničla druge oziroma sode stopnje. Število minus 4 pa je ničla lihe stopnje. Naslednja stvar, ki jo moramo določiti pri risanju grafa polinoma, je njegova začetna vrednost. Začetno vrednost bomo dobili tako, da bomo v polinom za vse x-e ustavljali nič. Torej, če ustavljamo nič za vsak x, bodo vsi členi enaki nič, razen prostega člena, torej začetna vrednost je 4. Pogledamo še obnašanje polinoma, dalec stran od koordinatnega izhodišča, na obnašanje pa vpliva vodilni člen, ki je pri nas x na 3. Torej, ko bo x šel v pozitivno neskončnost, bomo dobili vrednost polinoma, ki bo pozitivna neskončnost. Ko pa bo x šel v minus neskončnost, potem pa bo vrednost našega polinoma, torej negativno veliko število vstavimo v formulo x na 3, in kot rezultat dobimo negativno veliko število. Sedaj smo zračunali vse potrebne podatke, tako da se lotimo risanja grafa. Pripravimo koordinatni sistem in v koordinatni sistem vrišemo vse izračunane stvari. Osi označimo enote in vrisujemo najprej ničle. Prva ničla je pri minus 1, in naslednja pri minus 4. Začetna vrednost se označi na ordinatni osi, torej tukajle, in še obnašanje v neskončnost. Ko gre x v plus neskončnost, torej na desno stran, bo šel naš graf polinoma navzgor. Ko pa gre na levo, torej v minus neskončnost, pa bo vrednost polinoma negativna, torej bo graf zaključil spodaj. Vse potrebne podatke sedaj povrežemo. Do prve ničle. Ničla je sode stopnje, zato se tukajle graf obrne in pride do naslednje ničle minus 4.
Kje pa je lihe stopnje, torej tukaj graf spremeni predznak oziroma seka abscisno os in takole je graf polinoma narisan.